slikava se, ker so že večkrat... Evo, Žilko Curič, 11.55. Zdaj je šel avion, verjetno spet Boeing 777. Z Blane proti... Vrne smer. Ne, to so sem ti agenti. Brezvezni. Sova, džipsi. A, Tonček. Pa sosedna mafija. Koza Nostra. Kravac. Zdaj moram pogledati, ko je šel za en avion. Da vidim. Čuri muri. Me radi videli, evo, čuri muri. Tole imam, lej. Kar nekaj stvari, ne. Tole. Me oče zapreti zapor. Pa... Tole. A se vidi? K1K68198/2019. Mater, imam slab zum. Okrožno sodišče v Kranju. Vročilnica 568482. Nisem sprejel, ne? Pa pa tle še en datum. Še enkrat so mi pislali. 10.2. lista zadeva. 681-9829. 10.2. Tale je pa... 7.2. To v treh dneh pošljajo. No, tle imam pa tretjo zadevo. Tri listke imam. Imam pa... KV/1145/3/2019/MM... /2. To so mi poslali 26.8. Pa so mi poslali 27.8. Pa poslali so mi 17.9. Tole no, mi imajo zelo rad v Kranju, veste. Čakajte, zdaj moram pa jaz tole se zrihtati. Obstaja en program na internetu, ki se mu reče Flight Radar. In na tem programu so vsi avioni, ki letijo čez naš zračni prostor in je vsakmu dostopno. Ki zdaj le doma, ne, tako da imate v bistvu radarsko postajo doma v svojo sob. Jaz to uporabljam že... Ja, kar nekaj časa, ne, 7 let. Tako da vem, kdo mi spuša strupe na bajto, a na, na, ega, čuj, čuj. Mene na avto zjebal. Jaz vas bom. In to vse. Tako je, zdaj vam bom jaz pokazal, kaj je tu Flight Radar za program, ne? Pa dej, optiko imam pa dela počas, kaj je 100 let star, ne? Me jebejo, Telekom, GVO, to ima vse Golubič na čez. Golubič je dobil vse arhive od Slovencev in zdravstvene kartoteke od Zemljariča iz UKC, tako da ni pametno hoditi. UKC Ljubljana, ker imaš malo šans, da prideš ven živo. Poleg tega ima GVO tudi avtoceste nadzor s kameram in seveda pobijanje z mikrovalovi. Tako je, imate Golubiče za ujet, ki je velik zločinc. Mislim, da ene tisoč let zaporne kazni mu ne ujde. Marš na delo, policija, banda hudičova! Folk vas bo požrl, vam je jasno. Požrl vas bo, policaje, vam je jasno, da vas bo požrl. Na kole vas bo nataknil, če na avte devar zale. Pizda, 3 milijone glavosekov, Gregor, vi pa kokain delate po Ljubljani. Mater mamega, banda hudičova, ej.
Boste vi videli, bando. Pa ne mislili, da je to ta prvi virus, pa še potres bo prišel. Bože, kazen je tle. Mrš delati. Mater počas odpira, ej, pa to je nevreten. V glavnem, prije naloži, da vam povem še, vsak bo dobil hektar zemlje, tisto, ko se bo šel boriti za slovensko mejo, bo dobil 4 hektare zemlje. Tisto, ko se nam šel boriti, nam dobil nič in bomo govorili Slovenije, mi to jasno. Narja bo zmanjkali čez 3 mesece. Pa bomo uvedeli blagovno menjavo in rekel si bo kmet konj, eno seme, en kmet konj. FLIGHTRADR, ja sem prav tipko, malo že slab vidim. V glavnem z računalnika se da tudi fajn raka razvit. Pred da zaključam, ulične svetilke v Ljubljani je prevzela srbska obveščevalna služba in delujejo v takem spektru, da označujejo rdeče karne celice, pa po noce da vse videti, tudi face recognition imajo. Tako da lovi bija, jebem ti sunce, ega. Optičen kabel imamo, ne, da me jebejo. Razumeš, mogli delati kot... Kaj raketa, pa ne dela. A ja, pa še nekaj, no, za konc. Najdu sem zdravilo za koronavirus. Objavljam bo kmal do nedele. Zdaj ne pa kakšen crkne, kurci gleda. Umre sem tist, ko grehe dela. Ostali smo pa nesmrtni. No, ja, zdaj sem ga dobil. Tale pizda je kršil zračen prostor. In to je iz Ciriha v Zagreb. Se pravi, verjeten, nič posebenega, ne? No, in takole se to zgleda, ne? Vtipkaš. Jo, se vidi. Se pravi www.flightradar24.com. Ne? Daj zoom, no, mater, boljšo kamero, bravo. Donirajte mi boljšo kamero, ne morem delati. Evo. In ti takole vrži ven. In to je približno tako, kot da si v Ljubljani na letališču Jožeta Pučnika v nadzornem stolpu, a razumete? Pa ne rabaš na kamerite, evo vam, dobro smo ga. No, zdajle, tlele vidimo, da je še en zračen prostor kršil, ne? Ta je pa Sarajevo. Pa kam gre, se ne ve. Ne? Da vidite. Sarajevo. Ura je 12. 12 pa 5 minut. Kole, no, in zdajle bo še eden kršil zračni prostor. Evo, ta je zdajle na Bledu. Frankfurt, Solun, Tesaloniki, ne? Lega. Takole. Takole je v bistvu zračni prostor odprt, ne? Danes. Očitno. Tle je zdaj še en bom zračen, še eden bom zračen prostor kršil, evo ga. To je Lige Doha, Katar, ne? Kje gre? Čez Pohorje. Se vidi? Evo ga. Takole. No in zdaj še en frajer gre tlele. Zgleda, da gre nekam. Ja, itak v Zagreb, Brusel Zagreb, ne? Še jedan, zračen prostor je odprt, ne, ko vidite, da žijo domov ljudje, zgleda, da bo do petka ognomet. Bruz Zagreb, evo, Kroatija. No, to je to, da bo to vedeli. Vsi na radarje, ajde živjo.